v sredo. Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni, prva liga je nazaj, Olimpija je visoko zmagala v tekmi, v kateri so sodniške odločitve znova burile duhove. Celje je presenetljivo izgubilo v tekmi, na kateri je Bravo navdušil, Riera pa se je znova jezil in se spraševal, kako imajo lahko njegovi boljše razmere, imajo več, a prikažejo manj. Maribor in Koper sta pomlad odprla zmagama z 2-1, Luka Jelzner ni več trener Ranca, Arsenal, Manchester City pa 5-1. O nogometi, To kar pusti noter. ja, ne vem, če bomo videli. O nogometu, klasični štirijo, Boštjan Janežič, Živijo. Marko Cirman, Dober dan. Jože Pepevnik, Dober dan, zdravo. moje ime je pa Luka Petrič. Prvi polčas. Jože, ti si na Štajerskem, Marko, ti pa na Solnograškem. Ti je pasalo zamenjati zelenje za belino. Ja, na dopustu sem en teden intenzivnega smučanja v resortu petih zvezdic, savno in bazenom, tako da se moram malo odpočiti. Bil je naporen vikend, namreč ni enostavno videti poraz Celja po tako slabi igri proti Bravo. Ja, nič ironije ni bilo v tvojem odgovoru. Celje je povedlo, potem izenačilo. Ja, boš razložil, kaj delam na Solnograškem? Ja, kar naprej sem že ne, da bi karkoli povedal. Ker avtomatično sem mislil, ljudje pa mislijo, kakšne plače imamo, ne? Ja. Veš, da jaz hodim za en teden na Solnograško v resort. Marko je na svetovnem prvenstvu v alpskem smučanju, ki ga bo v naslednjem tednu spremljal. V soboto pa je Celje v prvi tekmi spomladanskega dela povedlo z 1-0, potem je prišlo do izenačenja na tekmi z Bravom na 2-2, Ljubljančani pa so na koncu zmagali s 3-2. Če bi samo rezultat videli, bi v bistvu rekel klasično Celje, zanimiv, igriv, ampak preveč propusten zadaj, ampak se mi zdi, da to ne pove dovolj o tekmi, Marko. Ne, res ne. Treba je pohvaliti tudi Bravo. Povsem, lahko bi rekli, zaslužena zmaga. 2 izjemni priložnosti Stankoviča, izjemnega Stankoviča na tej tekmi že v prvem polčasu, pa potem v drugem še ena poplatnika. Lahko bi bila zmaga višja, Celjani pa res neverjetno prepustni zadaj. Vsaka pol priložnost nasprotnika je ob takšni obrambi že več kot pol zadetka, tako da Celjani si praktično niso niti kaj več niti zaslužili, tako z odnosom, kot je rekel Albert Riera, ampak Albert Riera je spet dobro preusmeril pozornost, zdaj je preusmeril pozornost na svoje fante v smislu, da niso dovolj dobro se lotili te tekme s samim odnosom, da se niso dovolj borili, metali za žogo in tepli v navednicah, ampak ni pa poudaril tega, da ga je Aleš Arnolj kar, ne bom rekel nadigral, ampak dobro se je pripravil nanj, ker ko Celju narediš dvojni blok, ima Celje na to postavljeno nasprotnikovo obrambo in zelo disciplinirano, ki jo je imel tudi Bravo, hude težave. Poleg tega ni imel Svita Sešljarja, zaradi tega so manjkali možgani ekipe in poznalo se, ni bilo tistih strupenih žog v globino. Skratka, hud spodrsljaj že na začetku spomladi, ki praktično Celjanom zdaj pa že kar pošteno zapira vrata. Ko sem omenil, da ni bilo Svita Sešljarja, pa se je zgodila tudi potem situacija, da si je takšen klub, kot je Celje, ki naj bi gojil mlade igralce, privošči, da po 30 sekundah zamenja vratarja Kolarja z Ricardom Silvo, torej z novim vratarjem, ki je prišel med tem prestopnim rokom v Celje. To je slabo sporočilo za slovenski nogomet, slabo sporočilo za Luko Kolarja in ne bom rekel smešno, bolj sramotno dejanje resnega kluba, ki ima evropske ambicije in da če je odsoten edini nogometaš, ki izpolnjuje tisti U21 pogoj, da je v prvi enajsterici, če ta nogometaš manjka in da nimaš niti enega slovenskega nogometaša, ki bi zadostil temu kriteriju, potem je to skrb zbujajoče, tako da pa tudi ni videti resno strani kluba, da se podaja v te tovrstne rešitve. Ne vem, kakšno je sporočilo to
to za Luko Kolarja, mladega vratarja, ki je dobil ob koncu jesenskega dela nekaj priložnosti, pa ni branil slabo, sploh ne takrat v Lendavi, ampak ne vem, kaj naj si on zdaj misli s tem, da je v klubu samo zato, da zadosti tistim papirnatim pogojem in da tako ali tako nanj ne računajo resno očitno. Boštjan, ravno prejšnji teden so bila na Nogometni zvezi, kjer so razlagali o spremembah, med drugim to pravilo ostaja nespremenjeno, so pa povečali število tujcev v prvi ligi od naslednje sezone naprej, zdaj govorim iz 3 na 4. So pa tudi razmišljali, da ne bo prišlo do tolikšnih kršitev tega pravila oziroma izigravanja tega pravila. Se ni to kršitev, izkoriščanje. Ampak tu bi moralo enostavno zveza narediti tako, U21 slovenski nogometaš iz igre, U21 v igro. Razen če dobi rdeči karton U21 slovenski igralec, se potem lahko kaj drugače zamenja, drugače pa mora biti v vsakem trenutku na zelenici pri vsaki ekipi vsaj en nogometaš, ki zadostuje tem pogoju. Ja, ravno vodja ligaškega tekmovanja Marko Čepelnik je razmišljal o tem, da ne bodo zaostrovali pravila, s tem se je strinjal tudi direktor reprezentanc Mile Ačimović, da še malce tipajo teren, malce sondirajo, da je lahko smešno, ampak da to krivdo najkar prevzemajo klubi, tako da kakšnega dodatnega pravila, kot sva lahko slišala Luka, niso sprejemali niti ne za prihodnjo sezono, tako ali tako pa spomladi ostaja enako, kot je bilo. Prej si, Marko, omenil Riero in Aleša Arnolda, oba bomo zdaj tudi slišali. Riera je po tekmi rekel, da je bolj žalosten kot razočaran, da je ekipa, ki ima manj možnosti, ki ima slabše razmere za delo, pokazala več želje, več motivacije in imela tudi več energije. I will not say I'm disappointed. I'm sad to see that one opponent with much less possibilities than us. It shows more desire, more energy, more motivation, more determination, winning duels. Football is first, is like I'm saying with the profession. First is the person, after is the profession that you have. In football is the same. You don't have these things that we are talking, this desire, this passion, this energy, this motivation, all this, forget about positioning and dominance in football with the ball and forget these things. So it's sad for my players, and this is what I will tell them tomorrow, that with all the possibilities that they have good paid, they have good possibilities, we are in Europe, we have possibility to win the championship, we are still in the cup. With all this, the opponent that has less possibilities show more. Why? Španski strateg je še povedal, da je pomembno, kakšne lastnosti ima vsak nogometaš. Pravi, da če nimaš energije in želje, potem postavljanje in posest nista več pomembna. Rekel je, da bo to povedal svojim igralcem, sprašuje pa se, zakaj tisti, ki ima manj denarja, pa ne igra velikih evropskih tekem, zakaj takšna ekipa prikaže več. Imaš odgovor na to vprašanje, Marko? To je pač klasično strani Alberta Riere, kadar je treba najti nek izgovor oziroma nek razlog za to, da je nekdo pač kriv za poraz, tokrat je prst preusmeril proti garderobi. Ni pa imel sreče Albert Riera z dejstvom, da si je to tekmo in zbral je ravno to tekmo ogledal šef šefov v celjskem klubu, to pa je Maksim Demin, ki bdi nad vsem tem finančnim stanjem v celjskem klubu, to je Rus z britanskim potnim listom, ki je bdel nekoč nad Bournemouthom in zdaj živi v Švici in je pravzaprav mecen kluba in videl je res slab dan celjskih nogometašev, ni videl povezane igre, ni videl borbenega moštva in najbrž je to še posebej razburilo Alberta Riero, ki bo vendarle očitno moral priznati premoč v letošnji sezoni svojemu rojaku pri Olimpiji. Čudno se mi zdi vse skupaj, da je izbral samo 2 prijateljski oziroma pripravljalni tekmi ob tolikšnem številu novincev. Še poleti je razlagal, da je kader preširok, da je preveč nogometašev, zdaj si jih je spet pripeljal kar nekaj z vseh vetrov, dobesedno z vseh vetrov, tako da je
celjska nogometna zasedba zdaj v tem trenutku res nacionalno super pisana in zelo, zelo premešana. Spet nekaj novincev, izmed njih pa ne samo zato, ker je zadev gol, ampak ker ima res strupeno levico, upravičuje status ukrepitve za zdaj le Delorje Šobe, preostali pa bodo morali še veliko pokazati, da bodo prepričali malo številno, vse bolj nervozno celjsko publiko, sploh v zadnjih minutah je bilo to začutiti, ko je Celje zaostajalo s 3-2, pa pozor, ni, mislim, da sprožilo niti enega konkretnega strela proti vratom Brava, ki pa je res ukanil v vseh pogledih celjsko zasedbo in hitro zaušnico in opozorilo so dobili Celjani že na začetku spomladanskega dela. Kaj pa Bravo? Tudi Bravo se je konkretno ukrepil v zimskem prestopnem roku. V delu so zapisali, da so nove ukrepitve Brava razširile spekter možnosti, ki jih ima trener Arnold na razpolago. Tudi pri, mislim, da drugem zadetku sta sodelovala Venus Babula in Kristalino Atenmona, torej novi krilni napadalec in novi štoper pri Bravo. Ja, res padeta v oči, sploh Babula je zelo direkten nogometaš, eksploziven, zelo prodoren. Res, da je potem v drugem polčasu ugasnil, zato ga je moral pol ure pred koncem Arnold zamenjati, ampak res kaže neko dodano vrednost. Vsa čast Bravovi skautski službi, ki je ujela takšnega nogometaša, res bo znal, če bo še posebej bolje potem pripravljen, imel več moči za igranje nogometa, več kot samo do 59 minute, bo nevaren za nasprotnikovo obrambo. Tudi Atemona pa je ena taka osvežitev za Bravo, ki seveda potrebuje na nek način tudi nekaj širine v tem boju. Ja, zdaj bom rekel kar za najvišja mesta, glede na to, da se je Bravo s tole zmago povzpel nad Celje in je zdaj na 4. mestu. In ja, Celjani so celo na 5. in enostavno, spet se vračam v Celje, nimajo Celjani oziroma Celje kot klub nima kapacitete in sposobnosti ponavljanja iz sezone v sezono v boju za naslov prvaka. Spomnimo se prve sezone, ko so potem komaj da obstali z 8. mestom. V zadnjem krogu je Ivan Božič za 11 metrov preprečil, da bi Celjani takrat proti Kopru igrali celo v play-offu za obstanek v prvi ligi. Potem pa je spet začelo neko zgodbo reseta, zdaj pa spet sezona po naslovu je za Celje vedno utrujajoča in vleče se in je kar na trenutke težko gledati to predstavo. Pa pustimo dejstvo, da je tudi Evropa pustila neke posledice, ampak pač saj veš, če si prvak, te čaka Evropa in se na to lahko tudi prej pripraviš. Gremo nazaj k Bravo, prisluhnimo trenerju Alešu Arnoldu, kot ponavadi zelo natančen in prizemljen, ko govori z mediji. Tudi tokrat, ko se je s tabo pogovarjal Marko, ni zgolj poveličeval zmage pri prvakih, ampak po večini celo govori o tem, kaj morajo njegovi izboljšati in kaj popraviti. Dobro smo se pripravili na Celjane, vedeli smo, kako in pa kje bodo poskušali priti do zaključka. Predvsem bode mogoče malo oči preveliko število izgubljenih žog, ker v trenutku, ko smo imeli določeno premoč, tudi predvsem v prvem polčasu, ker bi lahko šli na 3. zadetek, se nam je dogajalo to, da smo v bistvu izgubljali čiste žoge, neizsiljene, ko ni bil nasprotnik blizu, in to nam je vedno znova ritem naše igre v bistvu rušil. Pa na drugi strani, ko izgubljaš tako lahko žoge, potem je potrebno več teč, izgubljaš več energije in posledično potem tudi v drugem polčasu je bilo v bistvu to težje, ampak jaz se strinjam z vami, da je zaslužena zmaga, zato ker smo bili izredno zreli in ne nazadnje v gosteh Celju zabili 3 gole. Koliko vam kot trenerju pomeni tako velik skalp? Veliko, zato ker nismo bili v optimalni formi in iz vidika, da nismo bili v optimalni formi in da smo uspeli priti do 3 točk, govori o določeni zrelosti ekipe. Imeli smo rekordno jesen, ponavadi po določenem rekordu zaspiš, danes je pa ekipa pokazala, da smo mentalno še vedno tam, kjer moramo biti, da imamo dovolj skromnosti, dovolj spoštovanja in da se smo pripravljeni pretrgati za vsako žogo, in predvsem ta mentalni moment v bistvu mi daje upanje, da bomo tudi tiste taktične stvari in pa tehnične lahko popravili, ker če je glava na pravem mestu, se marsikaj da. 50 točk je rekord Brava v prvi ligi, v minuli sezoni 17 skokov pred koncem, pa Ljubljančanom do 50-ice manjka 17 točk. Kje je strop za Bravo, kako visoko lahko posežejo Boštjan Jože?
Bravo je lahko podprvak, po moje, v tej ligi, kjer ekipe kar serijsko izgubljajo točke oziroma vidimo formo Celja, nismo še prepričani, kakšna bo podoba Maribora in Kopra v tej pomladi. Bravo pa je organiziran, delaven, brez pritiska od zunaj in od znotraj. No? Tako da Aleš Arnolj tam res lahko prikaže v bistvu vse svoje trenerske kvalitete. Verjetno na koncu realna pozicija za Bravo v sredini lestvice oziroma v zgornjem delu, ampak ja, če bi se kateremu od klubov, ki jih tradicionalno pričakujemo zgoraj, pokvarilo, kaj lahko Bravo to izkoristi. Ja, spet želijo pri Bravu, venomer ponavljajo, da nimajo pritiska, ampak da si ga sami nalagajo ali pa da si postavljajo vse višje cilje, spet zaigrajo v poletnih kvalifikacijah v evropskih tekmovanjih ali s tretjim mestom v ligi ali prek pokalnega tekmovanja, ampak Bravo ima precej miru, ampak to še ne pomeni, da se tam ne ukvarjajo zelo, zelo resno z nogometom, od športnega direktorja naprej trenerja, tudi tistega, ki vse skupaj pregleduje, direktorja kluba pri Bravo, tako da Bravo si sam postavlja visoke zahteve, ampak ne previsoke. Tu bi še jaz dodal, recimo, Bravo je ena izjema v slovenskem nogometu, kajti govorimo o klubu, ki sledi najboljšim, pa se za njim praktično niti ne kadi. Premalo se pogovarjamo o Bravo, zanesljivo. Spomnimo se recimo teh zasledovalcev največjih dveh klubov. Za Koprom se velikokrat kadi, zdaj se kadi v Murski Soboti, ko je Mura tudi zadaj. Ampak gre za nek skupek nepoznanih, mnogokrat premalo imenovanih nogometašev. Tu je Jakoslav Stanković, izjemen nogometaš, ki pač igra v Bravo in zato morda ne dobi toliko pozornosti, pa bi je moral sploh strani morda kakšnega večjega kluba, da bi ga pripeljal v svoje vrste. Poplatnik je bil pred časom gost tu v našem podcastu, fantastična predstava v Celju, spet je dokazal, da s svojimi izkušnjami škotskega nogometa pride izjemno prav to grajenje in držanje žoge, ko je Bravo recimo nabil žogo na polovico Celja, pa je moral Poplatnik zadržati in počakati vse preostale svoje nogometaše, pa tu sta Beno Selan, Gašper Trdin, tudi odlična vezista, tako da svoje pobranil tudi Orbanič, zelo, zelo pomemben člen za te 3 točke v Celju. Praktično ljudje niti ne vedo, kdo je trener, tisti, ki bežno spremlja Bravo, in to se mi ne zdi prav, da večkrat ne opozarjamo na delo Aleša Arnolda in njegovih imenskih varovancev, ne samo Brava kot celote. Ja, morda raste spet kakšen nov reprezentant, ki ga še ne želijo, še ne odkriti in ne vidijo v slovenskem nogometu. Dobro vemo, kako se je tam začelo in z Brekalom, in z Drkušičem, in s tretjim vratarjem Vekičem. No, vse zadnje tudi z Biolom, ki je tam v mladinski konkurenci igral. No, in vse tisti nogometaši, ki so odšli tudi tistih nogometaši, ki so prišli na posodok Bravo, pa potem kariero, tako kot Kramarič in še kdo, nadaljevali potem kasneje v tujini in v Rusiji. Kaj pa zeleni del Ljubljane? Nedelja, lep dan za ogled nogometne tekme? Ja, nekako morda prezgodnja ura za upravičilo še kakšne stotnije navijačev. 2000 jih je bilo v Stožicah, kar je malo v lepi sončni nedelji, ali ni bil magnet za razvajene Ljubljančane dovolj dober, le 6. uvrščeno Primorje, pa čeprav je jeseni napravilo lepe, dobre, velike stvari, ampak kot smo kasneje ugotavljali, smo se od 15. minute, sploh pa od 30. minute naprej pri 1-0 za Olimpijo in pri 2-0 za Olimpijo, potem v polčasu bolj kot ne pogovarjali zgolj o sodniških odločitvah. A se ti je katera od teh ključnih, torej v 17. minuti? Obe. Se ti zdeli napačni? Ja, kasneje je tako preklicala 11 metrov, kako je Antić že pokazal, pa ga je potem pozval na ogled vara Sagrković in je potem preklical to 11 metrovko v 16. 17. minuti. Dobro se je videlo, ne vem kakšne posnetke so gledali, vsaj z posnetka zadaj sredine igrišča, kako je Žorž Silva udaril prvo
po Rafiju, pa potem šele po žogi, potem je pa še upleten Rafiju, ki mu je Antić dodelil rumeni karton in spet ga je po pol ure tekme poklical na ogled Varasa Grković, ki je bil vodja v sobi za VAR in takrat rumeni karton spremenil v neposredni rdeči karton, pa ni bilo videti takšnega zaleta, udarca ali pa tako nevarne igre oziroma visoko dvignjene noge. Tekme nisem gledal, sem samo gledal posnetke in jih uspel, torej teh spornih situacij, predvsem prve videti na spletni strani MMC-ja, kajti na uradnih torej vrhuncih tega posnetka ni bilo na voljo in moram reči, da nisem videl, da bi tam torej branilec Olimpije se dotaknil žoge, nisem razumel, zakaj so razveljavili to odločitev. A mislite, da v vrhuncih tekme namenoma niso dali te situacije po kakšnih navodilih, da bi se to bolj skrilo? Ni bilo prvič. Ni bilo prvič, upam, da ne. Ker če Mislim, kaj je ključna situacija, če ni 11 metrovka pri 1-0 za nekoga ključna situacija? Sej bi lahko... Razveljavljena 11 metrovka, ne recimo. Tudi pa še vedno pri 1-0, potem že neposreden rdeči karton po rumenem, pa spet nepretiran prekršek. Ja. Pa ravno tega sodnika v VAR-u je en slovenski nogometni delavec par tednov nazaj imenoval za mojstra VAR-a, skupaj še z enim drugim sodnikom. Ja. Moram reči, da tudi pri rumenem kartonu se mi ni zdela očitna napaka, da jo mora iti sodnik pogledati in določiti, da je bil rumeni karton. Je šel s podplatom proti žogi, ampak dovolj nizko, predvsem proti žogi, ne na igralca. Ne vem. Bil sem presenečen na tem. V zobe so se postavili sodniki s temi odločitvami. Brško, Olimpija tudi jeseni dvakrat premagala Primorje z 2-0. Najbrž bi bila na koncu po težji partiji, naj bi bila tudi končni zmagovalec, ampak ne na tak način, da je potem tudi naš pomislek, ali se to dogaja tudi nehote. Ali pa hote. Alex Tam je zadev v 8 minuti, dosegel enega najhitrejših golov za novinca pri Olimpiji v prvi ligi. Kljub temu pa se ni zasmejal po tekmi pred mikrofoni in pred kamerami in kar bo navijačem Olimpije gotovo zelo všeč, je zatrdil, da se bo smejal šele, ko bo Olimpija osvojila obe lovoriki. I will smile in the end if we lift the 2 trophies in Slovenia. Then I will smile and I will send you everybody a picture. So the job is not finished. We have still 17 games in the league. Everything can happen. So we are now focused to get the next game, get into a good rhythm that we can show that we deserve where we are at the moment. V 3. minuti je zadev že prečko Alex Tam, 23-letni visokorasli Estonec, zelo želi graditi igro v napadu, sodelovati s Florucem. Floruc ga ni najbolje razumel, ker je bil preveč postavljen neposredno, direktno proti vratom. Bori se tudi za izgubljeno žogo v napadu, malce podoben po višini, po konstitucijam, bolj ukreten in Pedru Lukasu in Ivanu Durdovu, ampak hitro je že nekako vsaj prisotne navijače na stadionu nekako si dal na svojo stran. Glede na priimek bi zelo pasal v Maribor. En preveč ima. Ja, res. Moderni Maribor. Potem bi ga pa klicali Tamovc. Tamič. Je tam v izjavi prej, ki smo jo slišali, še povedal, da svoje naloge še Olimpija ni upravila, da je do konca še 17 tekem in da bo treba spodbudno igrati še naprej in ujeti pravi ritem, je torej zatrdil ta nogometni Jane Ahonen. Moram reči, ko sem gledal posnetek gola, sem bil prav pozoren na to in se je smejal, ko je dosegel zadetek. Ko sem pa šel iskat fotografije na internetu, pa se skoraj res na nobeni ne smeje takšen, še tudi zaradi govorice, ker je estonščina blizu finščine, tak nogometni Jane Ahonen. Sicer novosti pri Olimpiji, Čelhaka je začel od začetka, kako je izgledal? Morda se tam še ni najbolje znašel, tako so vsaj govorili pri Olimpiji, da je malce še zadržan, introvertiran, ampak dobro sodeluje na igrišču, ni pa še najbolj ogret v garderobi. Jurgen Čelhaka je bil včeraj tako dober,
da je lahko imel Agustin Dofo eno z najslabših tekem po izgubljenih žogah v dresu Olimpije, tako da je bil Čelhaka tista zadnja varovalka, Dofo pa je lahko potem malce že gradil igro levo in desno, ampak najnatančnejše podaje so bile tiste kratke prvemu od sebe, sicer pa je izgubil kar nekaj žog. Mi, ki poznamo Tomaža Langerholca, jasno, da mu je vse izgubljene žoge na tekmi tudi preštel. Koliko pa jih je bilo? Jaz se slučajno številke spomniš? Ja, do polčasa sva govorila in je bilo takrat 7 izgubljenih žog pred koncem prvega polčasa. Gremo v Majstore, ta ne more za moj vhod igrati. No, nekako tako je bilo. V Mariboru junak zmage proti Domžalam je bil Alžirec Hilal Soudani. Ja volim zabiti golove i uživam, kako sam rekao, stvarno ja možda ajmo reći, kad stariš uvijek uživaš više nego što si bio mlad. Mislim, ja sad iskreno ja uživam, pogotovo kad zabijem golove, evo, to mi, neću reći moj posao, ali to je, ja volim to. Soudani je po tekmi povedal, da rad zabija gole, da uživa v tem, sledi pa misli, da je treba zdaj uživati še bolj kot takrat, ko si bil mlad. Moram reči, da sploh ga nisem uspel slišati do zdaj. Njegova hrvaščina, pri Dinamu je igral, mislim, da 6 ali 7 sezon, pa je Jože zelo, zelo dobra. Zelo dobra, boljša od slovenščine marsikaterega tujca, ki dlje časa je igral v slovenski ligi ali pa je igral. Ja, velika želja, borbenost Soudanija, so navijači Maribora. Vijolični bojevnik. Ja, vijolični bojevnik, ja. Ste to presenetilo, da je postal? Je bil kar prvi kandidat. Sploh glede na to, da za Mariborom ni bila sezona ali pa leto, ki bi bilo kdo je kako uspešno, in da ko je nekdo v napadu blestel, poleg Arnela Jakupoviča, je bil to ponavadi Soudani. No. Tako da takrat, ko je bil na igrišču, je Maribor bil precej nevarnejša in konkretnejša ekipa. Ni me presenetilo, je pa Maribor oddelal eno rutinsko tekmo proti Domžalam. Verjetno bi se na koncu želeli, da bi bil rezultat tudi nekoliko višji. Debi nekaterih nogometašev, predvsem turškega zadnjega veznega Elmaza iz Fenerbahčeja, torej posojenega mladeniča, je odigral zelo dobro tekmo, dobro uro je bil na igrišču, ampak Domžale niso, verjetno tudi Boštjan Cesar se tega dobro zaveda, trenutno pravi preizkus za Maribor, pravi preizkus bo že na kulturni dan seveda v Celju. Tako da bo ta druga tekma bo precej več povedala tako za Celjane kot tudi za Mariborčane. Ima pa Maribor eno ukrepitev, danes sem videl. Ja. Nov nogometaš je prišel Ali Regba. Ja, Irec. Irec in Alžirec, bojda rojen v Nemčiji, tako da mešanica. Igral je za makedonski Rabotnički v prvem delu sezone, 7 golov, 5 podaj v makedonski ligi, krilni napadalec, ampak slišim, da Maribor še išče tudi še enega osrednjega napadalca, oziroma da ima že nekoga nagledanega, pa zdaj čaka na razplet tudi z morebitnim odhodom Mbine. Sin Alžirca in Irke, ki je do 6. leta živel v Esnu, nato pa polnoletnost dočakal v Dublinu. Majhen je ta svet. Prekmurski derbi, veliko gledalcev, mislim, da približno 3000 jih je bilo, malo golov oziroma nič proti nič je bilo. V zadnji tekmi kroga pa so Koprčani uspeli ohraniti korak z vodilno Olimpijo oziroma z Mariborom in ohranili svoj zaostanek 6 točk za Olimpijo. Radomlje so premagali z 2-1. Boštjan zadel si svojo napovedjo prejšnji teden, da bo zimski odmor ustrezal bratoma. Jurič Den je večkrat zadel jeseni, 2 gola pa tokrat dosegel Tomi. Ja, to je bilo ravno, sem sklepal iz pogovora z Oliverjem Bogatinovom, ko ni znal odgovoriti na vprašanje, zakaj pa oba brata Jurič ne igrata že jeseni. In ravno dejal je za Tomija, da mu manjkajo tekme, da ko bo opravil priprave, pa bo boljši. Na to sem se naslonil in sedaj se je z 2 goloma to pač izkazalo. Ja, zna pa biti zgodovinsko malo golov, spet dovolj za prvega strelca lige, kajti Raul Florec je na vrhu z 8 goli, pa smo že kje, preko polovice. Drugi polčas.
Veliko več golov pa je v svojih prvih 50 tekmah v Bundesligi dosegel Harry Kane, in sicer 55, dosegel je tudi svoj rekord, oziroma ne svojega, kar celega nemškega, torej 55 golov v prvih 50 tekmah v Bundesligi, 2 je dosegel v zmagi, 4-3 proti Holsteinu, Holstein Kielu, kjer igra David Zec in je znova začel tekmo za ta klub severa Nemčije. Marko, odlično se je znašel v Kielu David Zec. Ja, izgleda, da ni igralec, ki bi imel veliko težav s prilagoditvijo, glede na to, da vemo, da je zamenjal že kar nekaj klubov, bil je na Portugalskem, na rdeči strani Lizbone, kjer se je naučil nogometnih korakov v tujini, zgodaj je šel kot 18-letnik k Benfiki, potem pa bil je tudi, mislim, da v Ukrajini, če se spomnim prav, da je igral za Ruk. Skratka, ja, en tak prilagodljiv igralec, kamorkoli ga postaviš, v obrambi seveda, se bo znašel, ima ta značaj bojevnika, tako da take imajo pa v Nemčiji tako ali tako radi. Ja, trese se stolček Marku Roziju, Leipzig, Union Berlin 0-0, trenerja pa so že zamenjali v Dortmundu. Niko Kovač je prevzel Borussijo po zadnji tekmi Dortmundčanov. Nemška 50-tica za Kejna, v Španiji pa atletska 500-tica za Simeoneja. 500. tekmo je odvodil na klopi Atletika Madrid in dosegel svojo 306. zmago, z 2-0 Atletiko premagal Majorko in je zdaj točko za Real Madridom na lestvici. Madrid je z 1-0 izgubil pri Espanyolu. Na otoku Arsenal City 5-1, City spet ni imel nadzora nad tekmo, igral zelo odprto in Arsenalu prepustil preveč prostora v protinapadih, hkrati naredil še nekaj kardinalnih napak v obrambi. United pa spet izgubil doma proti vse boljšemu Crystal Palaceu. Jože, po nekaj mesecih Rubena Amorima, kako se ti zdi, da vse skupaj poteka? Ne vem še, igral je z lažno devetko, ki je bil Kobe Mainu tokrat. Kobe Mainu je igral v napadu. Ko sem to videl, nisem mogel verjeti. Prvih 10 minut je bilo dobro, tudi Kobe Mainu je zadev vratnico, potem pa je cela ekipa Uniteda spet padla v neko sivino. Se mi zdi, da ta United niti ni ekipa za top 6. Seveda, podpovprečna sezona, absolutno, ni to ekipa, ki bi jo uvrščali na 13. mesto, ampak United je ekipa iz morda spodnjega dela, zgornjega dela lestvice, no, če je zdaj to razumljivo. Je in tam trenutno tudi je zelo blizu tudi Tottenham, res kar presenetljiva lestvica v angleški ligi. Na 13. mestu je Manchester United z 29 točkami, na 14. pa Tottenham s 27, na vrhu pa ima Liverpool 6 točk prednosti pred Arsenalom s tekmo manj. Premagal Bournemouth v gosteh, Bournemouth 11 tekem prej neporažen, tako da ja, kar pomembna zmaga za Liverpool. Milanski derbi brez zmagovalca, sta pa Nizozemca zadela, De Vrij je zadev v izdihljajih tekme za 1-1, prej pa za Milan. Igralec, ki moram reči, da je mene navdušil, ko smo bili na tekmi v Münchnu med Nizozemsko in Romunijo na Evropskem prvenstvu, in sicer Tidjani Reinders, torej zadetek za Milan v minulem krogu. Napoli je zapravil priložnost, da bi povečal prednost na vrhu razpredelnice, igral je na Olimpiku, pa tam je Roma dosegla pozen zadetek, Angelino je zadev za 1-1, Lovrič pa gol in podaja na zadnjih 2 tekmah Udineze je s 3-2 premagal Venecijo. Ne bomo več dolgo, Marko, ne bomo več dolgo. Sporting Firenze, trash. Še v Franciji Luka Elsner ni več trener Reinsa, ravno na koncu, ko je odšel z trenerskega mesta, sem se naučil, kako se res pravilno izgovori ta klub. In škoda, no, super je začel sezono, odlično se mi zdi, da mu je šlo v prvih 2 mesecih, 3, potem pa od sredine oktobra
težave s poškodbami v ekipi in ja, samo ena zmaga od oktobrske reprezentančne pauze, od tistega odmora naprej, po porazu z 2-1 proti Nantu, pa so ga odslovili iz kluba. Ajax je premagal Feyenoord z golom v 94 minuti in zdaj diha za vratnik PSV-ju, tudi s tekmo manj, 2 točki za Eindhovenom. Najbolj zanimiv slučaj tega kroga pa na tekmi Heerenveen Fortuna Sittard, kjer so gostje v 90 minuti izenačili, ko so igrali z 12 igralci na terenu. In tega nihče ni opazil. Ne domači, ne gostje, ne sodniki, nihče. Bila je honest mistake, kot bi rekli, ne? Torej iskrena napaka, kajti šlo je za to, da bi moral en nogometaš iti z terena na drugi strani igrišča in je potem menil, da se mora vrniti nazaj, ker je mislil, da menjava ni bila upravljena, kar se včasih rado zgodi, in potem jih je bilo pač nehote 12 in potem je ta nogometaš, ki je ostal na terenu, prispeval menjavo oziroma prispeval podajo za izenačujoči gol. In na flash scoru je zelo zanimivo, ker je ta torej Grujičić, ki je prišel na igrišče, takoj prispeval menjavo, torej podajo, Dalhaus pa je medtem še vedno igral, ki bi moral iti z terena. Sodnikov dodatek. Kviz 2 danes, najprej nekdo, ki je igral v slovenski ligi, in bom naštel njegove klube, torej gremo se, kdo je to, povem imena klubov, vi poveste, kateri igralec je to. Brez klubov z njegove domovine so to Domžale, Gorica, Le Havre, Kuban, Krasnodar, Olimpija. Domžale, Gorica, Le Havre, Kuban, Krasnodar, Olimpija. Bil je najboljši strelec prve lige. Jaz vem, samo Nikezić. Bravo, res. Kako mu je bilo ime? Nikola Nikezić. Črnogorec. Ko je bil v Rusiji, torej pri Kubanu, v Krasnodarju, so želeli razdreti njegovo pogodbo, pa on tega ni želel in so potem prišli do njega člani ruske mafije, ga mučili, pretepli, potem pa je podpisal pogodbo, potem ko so ga pač pretepli, jo razveljavil, ampak se je pritožil k FIFA in na koncu dobil odškodnino skoraj 200,000 evrov. Tako da zgodba nesrečna, ampak srečnim koncem. Gremo k drugemu, ta je pa bolj mednarodni. Dinamo Dresden, VfB Stuttgart, Inter Milan, Borussia Dortmund. Dinamo Dresden, VfB, torej Stuttgart, Inter Milan, Borussia Dortmund. Iščemo nekoga, ki je osvojil ligo kot igralec Internet, torej Bundesligo. Ne? A to tale Zamer? Ja, bravo. Bravo. Ker si ga tako iskal Kolerja v glavi. Ja, ker si ga tako iskal, sem mislil, da boš šel kam drugam, ampak ja, Matija Zamer. Matija Zamer postal Zlata žoga. Inter me je rešil. Ja. Zlata žoga leta 96, ko so bili evropski prvaki, bil je tudi takrat evropski prvak za reprezentanco in hkrati potem s klubom. Borussia je potem v naslednji sezoni v Münchnu osvojila naslov evropskega prvaka in osvojil ligo pri Stuttgartu in pri Borussiji in potem tudi Borussijo popeljal do naslova prvaka, mislim, da v novem tisočletju. 2-1 ali pa 2-2. Torej, Matija Zamer, igralec iz vzhodne Nemčije, še tedaj tudi z Dinamom iz Dresdna, je postal torej, državni prvak v nekdani DDR, v nekdani vzhodni Nemčiji. Jože, edini oranžnolasec z zlato žogo, verjetno. Verjamem, da jih ni bilo veliko. Jože, Marko, Boštjan, hvala lepa vsem trem, super, da smo tudi tokrat govorili, debatirali o nogometu. Hvala, da ste bili tudi vi na drugi strani zvočnika, slušalke z nami do konca. Kmalu bomo znova skupaj v podcastu Žoga je okrogla. Uživajte. Spremljajte pa seveda svetovno prvenstvo v alpskem smučanju. Zdaj pride to na vrsto. Združimo moči, dajmo Slovenija, pa tako ne. Fajn bote. Dečki, adijo, srečno. Držimo pesti. Uživajte, se slišimo.